Gledate Gorenjska poročila na GIF TV. Lepo pozdravljeni. Lep pozdrav. Letos Pihalni orkester Jesenice Kranjska Gora praznuje častitljivih 150 let. Kam pa segajo začetki samega pihalnega orkestra? Začetki pihalnega orkestra segajo leta 1874 iz Bohinja. Takrat so bile prva železarna je bila v Bohinju in tam so češki muzikanti ta orkester ustanovili. Potem se je preselil v to Jesenice, ker se je tudi železarna preselila in tukaj smo še danes. In kdaj ste se odločili, da ste Pihalni orkester Jesenice in Kranjska Gora? 1971 smo postavili Pihalni orkester jeseniških železarjev in smo vztrajali do združitve. Potem je železarna nekako propadla, ni bila več, nismo dobili več podpora in takrat sta nas obe dve občini vzeli pod okrilje, to je Jesenica in Kranjska Gora. In koliko vas je sedaj v ansamblu Pihalnega orkestra? V našem orkestru je trenutno 58 članov. No, za vas je letošnje leto rojstnodnevno, 150 let in številne prireditve se odvijajo skozi celo leto. Začeli pa ste z novoletnim koncertom tukaj v gledališču. Ja, tako je. Začeli smo z lanskim novoletnim koncertom, to je bilo 26. in 70. december. Potem smo imeli spomladanski koncert, gostili smo goste s Paga ob našem jubileju in pa seveda, kar je bilo zdaj najbolj odmevnega, je bila na Golici v Zvezi slovenskih godb in javnega sklada kulturnih dejavnosti napisana prvič Golica za vse, orkester enako. In koliko godbenikov se je udeležilo tega vašega praznovanja na Golici? Od 8 orkestrov, po 4-5, kot nas je bilo skoraj 80. Pa 13 godb je zaigralo v svojem domačem kraju tudi točno ob 12. uri. In seveda brez Golice ni šlo. In to je bilo prvi, sem rekel, da Golica je bila prvi za vse godbe slovenske, da imamo vsi enako. Prej jo nismo mogli nikoli igrati, ker je vsak dirigent malo po svoje napisal, zdaj pa skupna skladba za vse slovenske godbe imamo. To je repertoar. In 24. Zvečer se bo odvijal tudi vaš koncert v gledališču Toneta Čufarja na Jesenicah. To bo v petek 24. maja bo slavnostna akademija. Potem slavnostni koncert bo pa 14. junija na Stari Savi in pa 15. junija parada 10 orkestrov skozi Jesenice. Kako se bo odvijala slavnostna akademija? Slavnostna akademija se bo odvijala, ker se bo drugače kot pa koncert. Mi zaigramo samo 3 skladbe, na začetku eno in potem 2 na koncu. Vse ostalo bo pa, smo potegnili posnetke od leta 1961 pa do 2014. In smo dobili tako, da bomo predvajali film in pa podelili bomo Štrucove značke, Adamičeve medalje in pa encizem. In kdaj bo sklepna prireditev z parado po Jesenicah? Je to sklepna prireditev vašega praznovanja? Tako je, 14. kot sem že omenil, bo slavnostni koncert na Stari Savi, pride tudi predsednica države. 15. bo ta slavnostna parada skozi Jesenice z 10 orkestri. 22. junija je ponovitev slavnostnega koncerta v Kranjski Gori, potem bo pa malo pavza in nadaljujemo zopet jeseni. Iskrene čestitke ob tej častitljivi obletnici in smelo pot naprej. Hvala lepa.